Simončičev kozolec na Bistrici pri Šentrupertu je kulturni spomenik državnega pomena. Kozolec je datiran leta 1936, izdelal pa ga je Mirenski dolini najbolj znan tesarski mojster Janko Gregorčič iz Slovenske vasi. V sklopu projekta Toplart se je tam odvil četrti dogodek v letošnjem sklopu. Avtor projekta Toplart galerija Sebastian Popelar je k sodelovanju povabil domačinko etnologinjo Mojco Ramovš. Predstavila se je s predavanjem in fotografsko razstavo o Šentrupertu kot prijaznem letovališču. Razstavlja predstavlja fotografije, in sicer utrinke z različnih prireditev kulturnih z Mirenske doline, pa tudi naravno in kulturno dediščino te doline. Leta 2010 sem tukaj že imel eno razstavo v aprilu, tako da takrat sem pa videl, da se pa splača dati kozolcu še kakšno vsebino več. Tako da sem potem rekel, da se pač vrnem, ne, za malo dlje časa, naredim neki zbor vsebin in jih tudi pač predstavim. Ne. Gre sicer tudi za naslov istoimenske diplomske naloge, ki jo je avtorica z odliko opravila na Ljubljanski filozofski fakulteti. Ja, v bistvu fotografska razstava je nekak aplikacija moje diplomske naloge, v kateri sem se ukvarjala s turizmom v Mirenski dolini in sicer turizmom skozi čas. Fotografije so pa v bistvu sedanjost in tako v bistvu povezujem zgodovino sedanjosti in nekak gledalcu dam misliti, kaj vse bi se dalo lahko še narediti na področju turizma v tej dolini. Prve omembe Šentruperta kot prijaznega letovališča datirajo že v prvo desetletje prejšnjega stoletja, ko je bil v lokalnem časniku članek o teh krajih. To je v bistvu citat iz leta 1908 iz Dolenjskih novic znanega pisca, ki je že takrat opeval lepote Šentruperta in v bistvu celotne Mirenske doline. In moje mnenje je, da lahko tudi danes uporabljamo ta slogan, se je tudi danes Šentrupert še vedno nekako turistično zelo zanimiva destinacija. S postavitvijo muzeja kozolcev pa upamo, da mogoče privlačno tudi nekako širši javnosti. Skozi predstavitev in fotografije skuša zgodovinske okvire turizma v Mirenski dolini prenesti v današnji čas. Kritika je skrita v fotografijah, aplikacija videna tistim, ki jo znajo videti. Vsekakor izziv Mirenske doline. Največji izziv Mirenske doline v turizmu je tem, da mora turizem graditi na identitetah ljudi. Sicer identiteta je recimo, da smo Dolenci, vinogradništvo in to je prvo, o čemer bo nekdo pripovedoval turistu. In zato bi moral turizem graditi na tem, s čimer se tudi mi sami poistovetimo. Ne, da izumljamo neke nove tradicije, nove sodobne prijeme, ki nekako ne sodijo v ta kraj. Svoj doprinos k razvoju turizma v Mirenski dolini pa prispeva tudi Simončičev kozolec. Slišal sem, da ja. Tako da mislim, da ja. Ne? Dolgoročno sigurno ja. Ne? Dobro je to, da smo tle dlje časa, medtem ko aprila 2010 smo bili samo 9 dni. Tako da tukaj je zdaj ne? Neka veriga oziroma nek sklop dogodkov vsebin. Turizem je v tretjem tisočletju ena izmed najpomembnejših gospodarskih panog sveta ter pomemben del narodnega gospodarstva. Posega na vsa področja človekovega delovanja. Kljub temu, da se je razmahnil in postal množičen šele v drugi polovici 20. stoletja, njegovi začetki segajo dlje v preteklosti, zapisala avtorica razstave. Kdaj pa je Šentrupert prvič omenjen kot turistična destinacija? Turizem se je začel, recimo jaz sem umestila 18. stoletje, ko so se začela romanja na Veselo goro in Žalostno goro, krati s tem pa tudi sejmi. To se pravi dve vrsti turizma, verski in sejmski. Potem pa s časom tudi ostale vrste. Tudi v tem koncu so nekatere turistične točke, ki jih ljudje še najbolj poznajo po svojih značilnostih. Glavne, recimo mogoče še vedno sejmski turizem, Mokronog močno sejmsko zastopano, potem tudi Vesela gora, verski turizem, pohodniški zelo v razmahu, potem rekreacijski z raznimi kolesarskimi potmi, sedaj na novo tudi muzejski zelo pridobiva na glasu. Tako no, zelo pestra izbira. Sicer pa so bile fotografije na razstavi le jagodni izbor teh, ki jih je v zadnjih 5 letih naredila avtorica sklopu projekta. Dobra fotografija pa potrebuje... Predvsem dober motiv. To se mi zdi, da je glavno, da fotograf opazi in vidi globino nekega motiva. Kot pravi Sebastian Popelar, bo Toplart galerija delovala do konca oktobra, če bodo to dopuščale vremenske razmere.